Skupina Artem in skladba Harlot, bine pa je z mano v oddaji Radioaktivno. Zdravo. Ja, lepo zdrav. Mlada skupina, prihajate z Gorenjske, vas na kratko predstaviš? Ja, v bistvu smo skupina štirih Gorencev iz Žirovnice pa z Radolce prihajamo, skup smo že približno 5 let. Na začetku pač, tako kot vsega garažen band, smo predvsem preigravali cover komade, s tem je pa pač prišla tudi želja po ustvarjanju avtorskih komadov in pa predvsem po nastopanju s Slovenije in tako sta nastala tudi
komada, ki jih bodo danes slišali, Harlot in pa Moč. Harlot je bila precej ostra skladba. Ja, v bistvu je, zaenkrat je pri našem bendu tako, da se eni pravi, da je to narobe, nam to ustreza. V bistvu se ne omejujemo in zgleda sta bila Luka pa Žiga, takrat zelo jezna, ki sta ta komad pisala in je pač nastal bolj oster sound. Torej delate vse od hard rocka do pop rocka? Ja, v bistvu, kakor sem rekel, če nastane punk komad, a pa rečva punk rock komad, rata to in če se nam dobro sliši, ga ne bomo zavrgali zaradi tega, ker mi smo pa, ne vem, hard rock, ampak smo pa čartem in če se nam zdi komad dober, ga posnamemo oziroma ga igramo in to je to. Sedaj delate na avtorski glasbi, koliko imate posnetega, pripravljenega materiala? Ja, v bistvu posnetih imamo 4 komade, vse imamo tudi na YouTubeu pa na Artem spletni strani, potem imamo pa še 2 demota, v bistvu pa tudi cilj benda zdaj ustvarjanje novih komadov in pa upamo, da v bližnosti prihodnosti, v bližnji prihodnosti tudi plata. Razmišljate tudi, da bi za katero izmed teh 4 posneli videospot? Ja, v bistvu videospot je že za en komad Sranje, ki je pač tudi dostopen seveda na YouTubeu, tega smo posneli letos poleti in v bistvu ja, zihar bomo v bližnji prihodnosti tudi mišljen pod za še en komad, ampak nažalost nam malo primankuje časa podnarja, ampak bo, zihar bo. Že prej si omenil vašo spletno stran, kjer je mogoče dobiti tudi več informacij? Ja, točno, to je www.artemband.com, gor je pač objavljamo novice, tudi je playlista komadov, ampak nažalost pa danes spletne strani niso več tako popularne, ki so bile, tako da smo veliko bolj dejavni na Facebooku in na Twitterju, na Facebooku pa tako kot se je na spletni strani pač svoje slike, komade objavljamo in pa vsak dan novica, kaj se z bendom dogaja, koncerti in take zadeve, tako da so v bistvu ljudje stalno obveščeni, kaj se dogaja. Še eno vašo bova zavrtela za konec tega pogovora, Bine, katero si izbral? To je, izbral sem že prej Harlot in pa Moč. Moč je v bistvu mogoče majčkem bolj radijski komad, majčkem bolj globok, tako da upam, da uživate, no, poslušanju. Spuščamo se tudi v eter oddaje Radioaktivno, hvala za danes ter uspešno in delovno naprej. Ja, hvala vam, pa rock and roll. Sanj za njo s samočjo, a nikjer je ni, ne najdem je, še sam izgubljam se v tem svetu laži, vem kje sem le kadar z mano. Vestivo mu stoji.